Leta 2022 je bilo v državah Evropske unije registriranih 10,5 milijona električnih vozil, od tega 8,6 milijona osebnih avtomobilov. To je 32% rast v primerjavi z letom poprej. Največje države uporabnice električnih vozil v Evropski uniji glede na delež v skupnem številu osebnih avtomobilov so Norveška, Švedska, Nizozemska. Tudi v projektu Circle smo obiskali enega od ponudnikov prodaje električnih vozil v Sloveniji in preverili, zakaj trend nakupov električnih vozil strmo narašča in kaj so njihove največje prednosti. Ja, v bistvu je kar nekaj prednosti. Ampak prva je ta, za katerega se je v bistvu povečala poraba in prodaja električnih vozil, in to je okoljska ozaveščenost. Se pravi, to je brezemisijska vožnja in namen je, da se zmanjša izpust toplogrednih plinov in ostalih škodljivih v bistvu zadev, ki grejo v ozračje. Druga zadeva je v bistvu učinkovitost same energije. Tukaj gre za to, v bistvu, da električna vozila bolje izkoriščajo energijo za gibanje, kar pomeni, da je manjša poraba elektrike po posameznem kilometru. Potem je tudi tišja so vozila, se pravi, pripomore tudi k znižanju hrupa, predvsem v večjih mestih. Potem je tukaj še naprimer nižji stroški vzdrževanja. Niso potrebni toliko pogosti servisi kot pri vozilih z dizelskim motorjem ali pa benzinskim, se pravi, večji tisti časovni razpon, ker ni teh filtrov in olja in podobno. Druga zadeva, ki bi jo mogoče izpostavila, so to regenerativno zaviranje pri vozilu, kar pomeni, da v bistvu vozilo z zaviranjem, samodejnim zaviranjem, pretvarja kinetično energijo v elektriko in dejansko shranjuje to v baterijo in s tem povečuje doseg. To pri vozilih z notranjim izgorevanjem ni možno. Pol pa ostale zadeve, ko mogoče eni ne smatrajo mogoče kot prednost, ampak zaenkrat jaz to vidim, ki se ukvarjam s prodajo teh vozil, je hitro polnjenje, ker ni vse povsod mogoče, vsa vozila nimajo te opcije za hitro polnjenje, se pravi, če greste na daljšo pot, se ustavite na hitrih polnilnicah, ni potrebno čakati 6 do 8 ur, tako je, kot je pri domači polnilni postaji, ampak se lahko vozilo v bistvu napolni tudi v roku 40 minut do 80%. Po pa še sam doseg, v bistvu, bom rekla, vidi se napredek in nenehne izboljšave pri izboljševanju kapacitete baterij oziroma izkoriščanju samih baterij. To so te glavne prednosti, ki bi jih jaz izpostavila. Seveda, zato bi to mogoče tudi izpostavila kot prednost, zakaj se odloči za nakup električnega vozila. V Sloveniji nudijo, bom rekla, preko Ekosklada subvencijo. Predvsem govorim to za fizične osebe, med 4.500 in 6.500 evri je subvencija, odvisno je vse od, bom rekla, cene vozila. Manj kot 35.000 evrov, če je cena manj kot 35.000 evrov, vozilu pripada subvencija 6.500 evrov, kar je več, potem 4.500 evrov je pa omejeno do cene 65.000 evrov. Kar se tiče pa pravnih oseb, pa mogoče izpostavlja to davčno olajšavo, torej pravne osebe si lahko po nakupu vozila poračunajo davek, torej država jim ga vrne. So pa še v bistvu tudi druge države, sem to bi še imela v Evropi, seveda najbolj so izpostavljene Norveška, Danska, Nemčija in podobno, se pravi, na isti način kot Sloveniji nudijo, se pravi, od finančne pomoči do davčnih olajšav in podobnih spodbud. Prednosti, ki bi jih izpostavila, mogoče, da je lažje vzdrževanje pri električnih vozilih in sicer mogoče že glede samega motorja. Elektromotorji so veliko manj kompleksnejši kot pri vozilih z notranjim izgorevanjem, se pravi, manj gibljivih delov, se potem manj delov obrabi. Podobno je pri menjalniku, določena vozila električna sploh nimajo menjalnikov, tista, ki imajo, še vedno je manj teh delov, ki se hitro obrabijo. Potem baterija. Baterija pa tako, tu se spremlja v bistvu kapaciteta baterije. Najpomembnejše v bistvu pri bateriji sami je pa hlajenje baterije. Se pravi, treba je redno vzdrževati, poskrbeti v bistvu, da se baterija pravilno ohlaja in s tem v bistvu zelo podaljšamo cikel same baterije.
Kot sem prej omenila, v bistvu ni olja in teh oljnih filtrov, se pravi, ti servisi niso potrebni. Že prej, kot sem tudi omenila, za regenerativno zaviranje, se pravi, se potem tudi zavore manj obrabljajo, zato ker pri regenerativnem, kot sem že prej omenila, se v bistvu samodejno vozilo zavira. Tako da v bistvu to so tiste neke glavne razlike v vzdrževanju. Zdaj točnega podatka, da bi rekla v številkah, je težko reči. Govori se sicer, da nekje, kar se tiče ogljikovega dioksida, naj bi bilo 50% manj izpustov, je pa še tudi dušikov oksid, ki je zelo problematičen. Tudi tu električna vozila zelo pripomorejo, ker so v bistvu brezemisijska in pa v bistvu, kar se tiče zmanjševanja teh trših delcev v ozračje, tudi temu pripomorejo. Zdaj, kaj sem tako se rekla, bo pa čas najbolj pokazal dejansko, koliko električna vozila pripomorejo, ampak zdaj so meritve po mojem še malo prehitre, zato ker je še premalo vozil na cesti. Evropska unija si je zastavila cilj, da bo do leta 2035 prepovedala prodajo novih vozil z motorji na notranje izgorevanje, kar bo prehod na električna vozila verjetno še pospešilo.